Tole je glavni junak romana, to je njegov brat. To sta pa njegove oče pa mati. Torej ta dva, Polikarp pa Barbara, sta poročena, ne, in iz njunega zakona sta nastala, sta prišla oba brata. To je nekako, to zvemo že takoj na začetku romana. Izidor je pripovedovalec, na začetku je še čisto mlad. In že na začetku govori o tem svojem očetu, kakšen je bil ta človek, kako je bil močen, silen, kako je tudi preklinjal na veliko, kako bi, ni bil torej najbolj prijazen človek na svetu in da ta mlad Izidor ni nikoli točno vedel, zakaj je tak. Ne? No, potem pa ta predzgodba, o kateri sem vam prej govoril, kar precej hitro se razplete, kajti pri njih doma je ta, ki je hlapec, ki je njihov tovariš, kar hitro vidimo, da je to človek, ki mu je ime, no zdaj pa samo sekundo, tako, mu je ime Lukeš. In kaj hitro zvemo, da je poleg njiju bil včasih še glavni junak, torej vse se to na teh starih, na ta prvi generaciji, še tretji lik in to je Jošt, ki se je pisal Schwarzkobler. Namreč, kaj zvemo, takoj na začetku, ta dva lika sta bila skupaj v vojni. In to je že ena tema, ki se je dobro zapomnit, gre za tako imeno 30-letno vojno, gre za boj med protestanti pa katoliki, če kaj poznate zgodovino v 17. stoletju. Ta zgodba od Izidorja se dogaja po vojni. Ne? Izidor sam nima s to vojno nič, ampak njegov oče se je boril. In potem v zelo nekje že na tretjini romana zvemo, da je Polikarp temule Joštu naredil eno strašno krivico. Ta krivica pa je to, da ga je ubil, da sta, bi si mogla razdeliti vojaški plen, Lukeš je bil v bolnici, prišlo je do spopada in Polikarp je tega Jošta ubil. Zdaj ta Jošt je imel, je bil pa poročen. Ne? To bo že kuj stvar naprej, kaj enemu vzamete življenje, greste takoj na eno prejšnjo raven, ne? Zato ker tukaj le je njegova žena, ki se tudi pojavlja dostkrat v romanu, pasaverce ji rečejo, a ne, dejansko je ne, ukrajšeno je to pasaverica. A ne. Torej, zdaj že upam, da še sledite, malo se je že zakompliciralo, skratka poročena sta Polikarp pa Barbara, Lukeš je hlapec, Jošt je bil pa poročen s tole pasaverico. A ne. No in njima se je rodila Agata. Jošt je pa, kot smo rekli, umrl. Zakaj? Zato, ker ga je Polikarp ubil. Zdaj že vidite, kako se to zakomplicira. Namreč Izidor je dobi nalogo, da more iti na Nemško po tole deklico, ki je ime Agata. Zakaj? Zato, ker njegov oče Polikarp proti koncu svojega življenja, nekaj let preden umre, zve, da je on ubil je njenega, niti ne očeta, no detka, ker v mesta še Jošt pa pasaverica imela sina, ki pol postal Agata. Tako da Agata je v resnici vnukinja, no, od pasaverce pa Jošta, da se malo bolj poenostavi. Ne hčerka, ampak to niti ni za zgodbo pomembno. Skratka, kaj vam še hočem povedati? Tukaj je pa še en lik, ki se mu reče, upam, da še sledite, Margareta. Glede, bomo napisali še Margareto, pa imam pa skoraj vse. Pa tukaj le, če veste, pride še Marks. Ni ta Marks politik, ampak Marks kot literarna oseba. Malo bom še nakracal, no? Upam, da ne boste preveč zbegani. Torej, Polikarp je oče in on reče sinu, sin moj, ti boš najprej, to je še čisto začetku zgodbe, moral vzeti Margareto, to ženo sem ti izbral. Potem pa pride ta pasaverica njim na obisk in zve, in od nje Polikarp zve, da je njen mož bil Jošt
in da obstaja Agata, mlado dekle, nekje na, na nemškem, a ne, na švabskem, kot so rekli, ki, je, ki strašno trpi in da ta pasavirca nikoli ni vedela, kdo je ta Jošta bil. Sveda, kdo je bil morilec, smo že prej rekli, Polikarp je bil morilec. In pol Polikarp reče, Izidor, ti boš pa popravil moje grehe, zato moraš Izidor vzeti Agato, ne Margarete. A ne? In res Izidor gre, to je nekje na tretjini romana, na nemško in lepo pove, jaz sem pa sin od tega, ki vam je ubil Jošta in bom skrbel za Agato. Agata je pa ravno mlado lepo dekle. Kaj lahko slutite, ljubezenska zgodba pride med njimi, zato ker Izidorju je Agata všeč, ve od naročen malo od očeta, da jo more vzeti, ne? Ampak istočasno se je za Agato zagrel tudi Jurij, ne? Torej lik, o katerem, o njem, o katerem še nismo veliko srečali, pa tudi en Marks, ki pa je hlapec pri Izidorju. Torej imate ne ljubezenski trikotnik, ampak ljubezenski štirikotnik. Tudi take stvari se v literaturi dosti krat zgodijo. Ne, skratka, ta Margareta pa Marks sta brat pa sestra, Izidor bi najprej mogel imeti Margareto, vse je že zmenjeno, ampak kolikor preče sin moj, prvorojeni, vzel boš Agato. Ne? In Agata je potem v tej osrednji zgodbi glavni lik, lepotica, vsi jo imajo radi, ona je tudi vseh prijazna, hitro se privadi življenje. Čeprav najprej iz slovenščine ni šla, ne, ker ona je le z nemškega doma, ne? Zato je Agata Schwarzkobler, že prim je tak, se hitro navadi. Kaj pol pride? A nekako se bodo mogli teli trije mladci, a ne, ki so vsi nekako po svoje, vsak bi jo red imel, a ne, vsak je naklonjan, nekako mogli zmeniti. A ne. In do česa pridejo nekako v enem pomembnejšem poglavju romana, imajo neko veselico, ker so ravno končali prejo, to je bo takrat pomemben kmečki običaj, in plešejo. A ne. In Marks plača za plešo, lesa, ne, pa vsi pijo njegovo vino, zato ve, da lahko sam pleše. In seveda pleše z Agato, začnejo nekoliko preveč otipavati, kar moški radi delajo in ona mu primaže eno močno klofuto. Marks je ponižan, vse užali, žura je konec. Ampak s tem se njegovo maščevanje ne konča. Zakaj? Zato, ker potem Marks proti njej sproži nek sodni postopek. Pa ne zato, ker bi ga razžalila, ampak jo Marks Agato obtoži, da je čarovnica. In tako imamo drugo tako pomembno zgodovinsko temo. Ne, prva je bila tista 30-letna vojna, ki je povezana s Polikarpom, pa Lukežem, ki se je tudi boril, pa Joštom, ki je tam umrl. A ne? Torej 30-letna vojna. Druga taka tema je seveda inkvizicija, torej čarovniški proces, lov na čarovnice. Do česa pride? Vsi vejo, da mora Izidor rešiti Agato, ampak v ključnem trenutku on, po domače rečeno, zmrzne. On ne zbere moči, da bi iz tega preizkusa čarovništva, iz tega deroče sore, a ne, dogaja se malo strano centra Škofje Loke, kjer se stika ta, če se namotam, Poljanska pa Selška Sora, to je še danes kraja, ne, tja je pač Tavčar postavil te fiktivne dogodke pa fiktivne like. Torej, tam Agata je v vodi, zanesejo, se veste, kako je ta deroči tok, en trenutek se še do koleno vodi, naslednji korak te že voda spodnese, ne, ker fizika deluje. Tako, ko si malo globje v vodi, je ta tok kar strašen že. In vsi gledajo, a bo Izidor kaj naredil ali ne. Izidor je pa čisto obtičija, ne, in po njegovi glavi se mika samo to, kaj pa če je res čarovnica. In kdo skoči za Agato v vodo, skoči Juri. In zdaj seveda do česa pride. Marks je ponižan. Vsi itak vejo, da Agata ni čarovnica, tako da ga je žene. Tako da Marks je nekako poražen. Juri dobi Agato. Ne? Izidor pa potem, ker drugega mu ne preostane, dobi dejansko Margareto, ki mu je bila najprej naklonjena. Zdaj že veste, kako to gre. Marks je torej out, ker ga ljudje sovražijo, ne, ker so bili na strani Mete. Juri se poroči z Agato, čeprav je oče predvidel, da bi se poročil Izidor. Izidor podobi Margareto, ki je tak
nesrečen ženski lik, zelo malokrat se pojavi v celem romanu, ona ga dejansko čaka. Če se spomnite, najprej je bila Margareta predvidena za nevesto, potem zmenijo se Izidor, mora imeti Agato, mine 10 let, Margareta ga še zmeraj čaka. No in tako se tako zelo na kratko ta zgodba, zapletena zgodba Visoške kronike nastane. A ne? Torej, iz osnovnih stvari teh prednikov, staršev, a ne, pride ven Polikar, Barbar, Mata, Izidorja pa Jurija, Joša pa Severca, njune vnukinja je Agata, Luke še stranski lik, a ne, on tudi ostane brez tega vojaškega plena, skratka Polikar je zelo negativen, Izidor pa poskuša biti boljši. In kaj njegova najtežja naloga? Ja, popravljati more napake za svojim očetom, to je pa izjemno težko. Ker vi lahko kaj popravite, vi se lahko čutite krivega in potem nekaj rešite, če ste sami kaj narobe naredili. Izidor pa ne nič narobe naredil, Izidor je pa poklican, da popravlja za svojim očetom, to je pa veliko težje seveda. Tako, a ne? In zapomnite si 3 zgodovinske teme, 2 smo že povedali, 30-letna vojna, lov na čarovnice, 3. tema, o kateri pa tudi nekaj že veste, verjetno iz zgodovine pa iz prejšnjih literarnih del, je pa protireformacija, zato ker Polikarp je bil zadnji protestant na Loškem, tako je večkrat imenovan. Veste, da 16. stoletje, konkretno druga polovica 16. stoletja, je še obdobje reformacije, ne, torej Trubarja, Dalmatina, Bohoriča, ko pride 17. stoletje pa na Kranjskem, torej na slovenskem ozemlju, preženejo protestante. No in Polikarp je ta, ki ga sicer najo ravno pregnal, ga pa ga zelo grdo gledajo. Ne? Točno vejo v katoliški podeželskem okolju, v katoliškem, kdo je protestanta, ne? Ker so se takrat sovražili so se pa zaradi te 30-letne vojne. Ne? Tako da vidite, to je zelo prepričljivo postavljeno v preteklost. Tavčar je mogel dobro poznati zgodovino, dobro je mogel vedeti, kaj je bilo v 17. letju, kaj ni. Ima še zmeraj kmečke like, ampak te kmetje so bogati, a ne, ta visoko, Polikarp je bogat, zato ker je nakradil denar, tudi Izidorju nekaj hudega, torej imate to sicer kmečko okolje, ampak okolje teh bogatih kmetov, ne tako kot pri kakšnem Jurčiču, ki so samo redeži. Imate torej ljubezensko zgodbo, imate to idejo te usodnosti, ene stvari ponavljamo za svojimi predniki ali pa jih moramo, kar je še huje, za svojimi predniki reševati, ne? To ni enostavno, skratka Izidorja zaznamuje to, da more čistiti za Polikarpom, za svojim očetom, ne? In pri tem ni uspešen, ne? Pa to, ne? Da Izidor v ključnem trenutku zamrze, ravno takrat, ko ga Agata najbolj rabi, ravno takrat, ko bi jo mogel on rešiti, ker je njegova, ker pripada njemu, on odpove, po domače rečeno. Ne? To je tak, taki tipični liki so te moški, a ne? Za slovensko okolje. Ženske so te, ki so aktivne, ne pa moški. A ne? Tako. No in kot sem rekel, tale Visoška kronika je lahko kar precej pomembno delo. Kaj vam hočem še tukaj le pokazati? Lejte, upam, da se bo videlo, tudi če nimamo čisto aktivno. Ja, tole sem vam hotel pokazati. A ne? Torej, zelo kompliciran način, kdo je pripovedovalec, kdo ni. A ne? Najprej imate Polikarpa, potem je Izidor, ki je prvoosebni, to je glavni pripovedovalec, potem smo rekli Juri, njegov brat, a ne? Agata, to je ta lepotica, Margareta in pa ta Marks, a ne? Marks pa Margareta sta brat pa sestra, on sovraži Agato, a ne? On je proti njej. Čeprav je najprej vidno, da bi mogoče on bi jo imel, ona ga užali in on se zelo, zelo kruto maščuje. A ne? Torej, zgodbi sta dve. No, iz tega ven pa že lahko izpeljimo nekaj, kar boste videli, da je tudi za 10. brata značilno. Ena je pripodvana v celoti, ena je pa taka, da jo imamo v predzgodbi in da je samo v podelčkih pride iz pogovora pa izpisan ven. Namreč to, o čemer se bom zdaj pogovarjala hitro, je pa
ta izraz zelo zapleten zgleda, ampak verjemite mi, je vredno. Analitična pa sintetična zgodba, pa oboje zgodba, zgradba. Ne? No, torej, je zgodovinski roman, najpomembnejši, trdijo eni, in te tri teme, to so res temelj. To se res dajte zapomniti, se ni težko. Ne? Ponavljam še enkrat, 30-letna vojna, to je vojna med protestanti pa katoliki, dogajala se je po celi Evropi, več milijonov žrtev je bilo, zelo kruta vojna in je zaznamovala Polikarpa. Ne? Protireformacija tudi najbolj zaznamuje Polikarpa, torej on je zadnji protestant, protestante preganjajo, tako da Izidor ni več protestant, ne? Je že na katoliški veri. Ne? Ampak ga kdaj zmerjajo, kot ja, ti si pa sin od tistega zadnjega luterana, pa ste, oni ne uporabljajo v romanu, ne uporabljajo izraza protestant. To je malo kasneje prišlo kot en skupen izraz za vse te reformatorske cerkve. Cerkve, dejansko govorijo o luteranu. Ne? Luter pa, kot veste, je bil pobudnik tega gibanja na nemškem. Ne? No pa inkvizicija. Kaj vam hočem povedati? Pri analitični pa sintetični zgodbi oziroma zgradbi, vse nekako rečete. Zna biti, da se vi teh izrazov, kdo od vas teh izrazov spomni iz dramatike. Iz kakšnega prvega, drugega letnika, iz zgodb, kot so Antigona, Kralj Edip, Rome in Julija tudi. Če si zapomnite, kaj to pomeni v dramatiki. Analitična zgradba v dramskem delu pomeni, da vidimo na odru samo razpet zgodbe. To je povezano na gledališču s tistimi tremi enotnostmi. Vse se mora zgoditi na enem kraju. A ne? Grki niso nič spreminjali scen. Zato, ker se ne morem biti dolgo na enem kraju, se mora vse zgoditi v kratkem času. In zato bomo celotne zgodbe življenjske pokazal samo zadnji del. Seveda ne moram pokazati srednjega dela, ker bo manjkal konec. A ne? Torej, ponavljam, analitična zgodba na odru pomeni, vse se zgodi zelo hitro, na koncu samo razpet zgodbe vidimo. Kralja Edipa vidimo zadnjih 10-12 ur njegovega vladanja, tok, da spozna, kaj je zagrešil in da se uslepi in odide v pozabo. Vse drugo pa izjemo iz dialoga. Sintetična zgradba v drami pa pomeni, da se vse dogaja od začetka do konca. No, sintetično zgradbo pa zmer povešče Šekspirjem, ker je tako najlažje se razumeti. Rome in Julija se na začetku ne poznata. Rome in Julija ne, se šele spoznata, šele začneta svoje gibanje, vsi konflikti so uprizorjeni. Zato je sintetična zgradba daljša pa pol zakomplicirana. Imate več oseb, več se pogovarjajo, več je nekih stranskih zapletov, dlje časa traja, Romeo in Julija traja vsaj enih 5 dni, Hamlet že blizu meseca in vse to je na odru v časovnem, čisto v kratkem času, torej uri ali pa dveh. Ne? Ampak dramski čas je daljši pri sintetični. Pomaga vam, da si ta dva izraza zapomnite s slovenskima približnjima ustreznicama, da je analitična zgradba razpletna, zato ker vidimo samo razplet, sintetično je pa razvojna, zato ker cel razvoj nekega dogajanja vidimo pred sabo na odru. No in točno to je tudi v Visoški kroniki, torej tudi v literarnih delih. Boste takoj videli na kakšen način. Zato, ker to, kar smo prepogledali, kar je zgodba od tukaj le zgorej, tole je, malo lepše bom naredil, tole, ta zgodba je analitična. Ne? Mi ne vidimo cele zgodbe od Polikarpa, vemo samo, kaj je pustil za sabo. Vidimo torej samo rezultat njegovega dela. Torej, vsta del je analitična, tale del tukele je pa sproti nastaj. Zato, ker Izidorja pa vidimo v romanu, spremljamo v romanu od začetka do konca, skratka bistveno dlje. Ne? In je zato več oseb, bolj je zapleteno, daljše je. Ne? Torej, pogostokrat boste videli v romanih se prepletata dve zgodbi. Ena je samo za vzorec iz preteklosti, druga se pa razvija od začetka. Ne? Ker deseti brat, prvi slovenski roman, je narejen po točno enakem principu. Ne? In to je zanimivo. Kaj hočem samo še za konec povedati tega dela, da je, da se v prozi, torej v romanih,
analitična zgodba, torej tista prejšnja predzgodba, dostikrat razgrije prek nekih pisem, dokumentov, na odru smo rekli zmeri iz dialoga, ne? Tukaj pa lahko neka daljša zgodba. Veste, sicer Polikarp Izidorju pove, pripovedujemo eno popovdne, se usedeta dol in mu pove celo življenjsko zgodbo, lahko bi to Izidor našel v dnevnikih, v pismih, v nekih listinah, a ne? Pa bi še smeri to seštelo za analitično zgodbo. Ne? Skratka, roman ima malo več možnosti, kako te stvari pokaže. Tako, toliko o Tavčarju, pa pojmo kar čisto po vrsti naprej, že na peti strani teh vaših skeniranih gradiv ste pa dobili obraze. A ne? Torej, to je še zmeraj realizem, še zmeraj je to torej obdobje med romantiko pa moderno, a ne s tem, da Jenko je mečkano še starejši avtor od Tavčarja. Hočem vam pokazati, da je pomembno pri tem izrazu, da kdaj govorimo na mesto o realizmu o nekakšnem obdobju med romantiko pa realizmom, a ne, nič ni težkega. Vete, to je čist drugačno delo, to so kratke pesmice. Če si jih predstavljate tukele, jih lahko vidite. To so tri vrstične pesmice, cel cikel je, a ne, pesmi je, mislim, da koliko že 13, od 18, 20 pesmi plus uvodna, ja. Vseda so pomembni, četrta pa, kjer je že, sedma, tako, ja. A ne? No, torej, realistična poezija, ne? Na prvi pogled, ne je najbolj običajna oblika literature, ampak verjemite mi, čisto v redu je. To je nekaj, kar ni več romantika, kar ni več Prešeren, kar ni več tiste njegovi čustva, pa sentimentalizem, pa beg v iz realnosti v neko domišljijo. Na drug način pa to še ni čisto prav realizem, ker še zmeraj je dosti stvari idealiziranih. Zato rečemo temu pesništvo med romantiko in realizmom. Če pogledate ta prvi obraz, uvodni obraz, ne, torej polih je 20. Ustala je narava, ter se giblje živa. Znane čute kaže, kar ne bo pokriva. In srce umaje čudne govorice, ki govorijo zvezde in cvetice. Kamenje budi se in občutke moje z mano čuti, z mano glasne pesmi poje. Ne? Torej tak malo zakomplicirani verzi, ampak kot vidite, večinoma je to popolnoma tako kratko, nič zakomplicirano pesništvo. Ne? Zelo enostavne, predvidljive rime, kratki verzi. Ne? Ta obliki se reče v literarni teoriji Krakovjak, po mestu Krakov, a ne skratka, Jenko je šel za njo prav v polsko ljudsko slovstvo. Tema, kot že sam vidite iz prvega, je dejansko odnos med človekom in naravo. Torej podobe iz narave, različni motivi in zmeraj je na ospredju odnos med posameznikom pa naravo. Kratka besedila so to, torej neki obrazi, a ne, slike se tudi reče temu, v kateri je samo ena kratek motiv, torej nič oblikovno zahtevnega. Vidite, še vers vam je opisan, čeprav tegale troheja se avtor ni najbolje držal, od tegale uvodnega pa desetega ni treba vedeti, eni v poravnavi deseti obraz, pomembna sta peti pa sedmi, no, ta dva sta za maturo. Ampak preden gremo na petega pa sedmega, dajmo še pogledati desetega, ker se tam zelo dobro kaže, kakšen je ta odnos med človekom pa naravo v realizmu. Torej ni več, ni več na način romantike, kjer je narava eno z posameznikom, boste videli, malo bolj kruta. Ne? Mlade hčere truplo črna jama krije, poleg jame mati, britke so vzelije. Torej, čisto realističen prizor, brez sentimentalizma, brez olepšavanja o tem, kako je, ko mlada punca umre. A ne? Njena mati joka ob grobu. Kar oko doseže, smeje se narava, pomlad po grobovih cvetje razsipa. Torej, imamo prizor pokopališča, je pomlad
in narava cveti. To je že ena ideja. Naravi ni mar za človeške stiske. Še tretja kitica to idejo podkrepi. V joku svojo zgubo človek Bogu toži, slavec, drobni slavec, pa vesele kroži. Torej, prevedeno malo bolj poenostavljeno, ne se že ta sam tekst ni kompliciran, čisto lahko razumljiv, ampak če mečkano le z lepim, malo bolj enostavnim besedami povemo, gre za to, da človek joka, človek trpi, ne, človek mati ne more preboleti, da je umrla hčerka, naravi pa temu ni mara. Ne. Ali je to, da se cvetje razsipava okrog, ali to, da je slavec, ptica, ne, veselo kroži pa čivka. Ne. Torej v naravi ni nič človeškega, ni domenih stisk, ni vse naravno. To je tak zanimiv odnos do narave. Ne. Tukaj se vidi en del slovenskega realizma. Ne. Govori o minevanju, posamezniku je hudo, sploh če mlad človek umre, starši jokajo, narava pa se ne meni za te stvari. Kaj pa sta ta dva obraza, peti pa sedmi, ki jo imate za maturo? Peti je takle. Ko je sonce vstalo, dajal sem mu hvalo, da na okno rože mi je obsijalo. Sonce mi je reklo, tebe rož ni bilo, ko mogočno z neba zemlji sem svetilo. Ti, ko rose zgineš, jaz pa bom ostalo, grob te obsevalo, reveš, hrani hvalo. Dost, mogoče na prvi pogled, čudaško besedilo, sonce govori, a ne, sonce je nek personificirana narava, ampak kaj se izkaže, če vidite? Sonce sveti in avtor enostavno se mu hoče zahvaliti. To je to, dajal sem mu hvalo. Ne, morate si to malo kot eno basen predstavljati, ne, kako nam drugače razložim, čisto po svoje logično. Ne. Rože so na oknu, sonce sije, pesnik reče soncu, hvala, da siješ. Ne. Lepo mi rastejo rožice zaradi tvoje toplote. Sonce mu pa odgovori, tebe in rož ni bilo, ko mogočno z neba zemlji sem svetilo. Torej, sonce se obrne nazaj pa reče, kaj ti meni govoriš? Kdo si ti proti meni? A ne? Jaz sem na zemlji, jaz sem na zemljo že od veka, ne? Mogočno svetim in se ne menim za letne čase, ne menim se za miljivo, se menim se za človeško dojemanje časa. Ne? Kaj ti? Pazite v tretji kitici. Ti, ko rose zgineš, jaz pa bom ostalo, grob ti obsevalo, reveš, hrani hvalo. Ti, ko rose zgineš, ne? Ta ko morate razumeti kot kot in to je ena takih najbolj tipičnih, lepih primer ali komparacije. To je tisto kot. A ne? Ti si kot sonce. A ne? Tak si lepa kakor zora, reče Jenko v eni drugem ciklu ljubezenskih pesmi. A ne? Ti, ko rose zgineš. Torej, podarjeno je, da je človek v primerjavi s soncem minljiv. Sonce pa simbolizira celotno naravo. Ne? Skratka, narava je večna. Nič ni sicer večnega, tudi veste, da sonce bo čez nekaj milijonov ali milijard let pač ugasalo, a ne pa ratalo ali rdeča velikanka ali bela pritlikavka, to je pač stvar fizike, ampak za človeka 19. stoletja, a ne pa še za mnogega danes, je jasno, človek je, mislim, narava je skoraj da večna, sonce je večno proti človeškemu življenju, ki se meri v desetletjih, a ne k večnemu stolet. Zato je čisto logično, da je Jenko, a ne na koncu 19. stoletja, rekel, lahko rekel, da bi sonce človeku zabrusilo, ti ko rose zgineš, jaz bom ostalo, grob je obcevalo. A ne, torej, sejalo bom na tvoj grob. A ne, bila sem, sonce je bilo na nebu, še preden smo mi bili, še preden se je človeška civilizacija pojavila in sonce bo ostalo, ko bomo mi že umrli. Zato nima pesnik se kaj zahvaljevati. A ne, torej, sonce zavrne pesnikovo hvalo in to je poanta pete pesmi. Kje imate vi to narejeno? Ne? Če se mogoče sprašujete, tukaj lejte na strani 8 je peti čisto tukaj le v robu, sedmi je pa tlele na sredini. Ne? Peti pa sedmi obrsta osma stran teh vaših PDF-jev. Ne? Jaz raj gledam na Wikiviru, kjer je mogoče malo lepše narejeno. Torej, ideja petega
pete pesmi, petega obraza, hvala, zahvala soncu in sonce, ki to zahvalo zavrne, ideja, narava je mogočnejša od človeka. S tem se marsikdo strinja. Zdaj pogledajte sedmi obraz, sedmo pesem iz tega cikla Jenkovih obrazov. Zelen mah obrašča zrušene zidove, veter skozi diha žalostne glasove. Povej razvalina v soncu zatemnila, kaj je moč človeška, kaj so njena dela. In življenje naše, ki ta hitro teče, ali so same sanje, sanje jek mi reče. Mogoče malo bolj zakomplicirano, tudi malo bolj filozofsko. Tukaj ni sonca, ne, tukaj ni neke zahvale, tudi sonce nič ne reče. Kaj pa je tukaj v spredju? Lejte, to, da so tukaj neki zidovi, da veter piha skozi špranje, ne, najbolj še to veter skozi diha žalostne glasove, veste, neka porušena stavba v vetru, ta veter se vrtinči, zrak se vrtinči, vzklika in je kupenih čudnih žvižgov. In to pesnika napeljuje k temu, da mogoče narava govori. A ne? No in zdaj pa je nagovor tej razvalini, torej ne več naravi soncu, ampak eni porušeni stavbi. Povej razvalina v soncu zatemnila, torej stavba, ki je čisto ožgana od sonca, vse je že porušeno, prepereto, a ne? Že svoj čas je pustil na nej pečata. Ne? Povej razvalina v soncu zatemnila, kaj je moč človeška, kaj so njena dela. Torej, kje je smisel narave, a ne? Kaj, smisel človeškega življenja, kaj, kje človek, kaj moč človeka, če vse, kar zgradimo, enkrat porušeno. Ne? In življenje je naše, kar hitro teče, a so same sanje. Gledajte, zdaj ta zadnji vers, sanje, jek mi reče. Je sploh najtežja zadeva. Veste, da je to se dogaja na neki porušeni stavbi, ne? In tu je ta veter, diha, žalostne glasove, veter, zrak, spušča neke zvoke. In med stavbo, med porušenimi zidovi tudi zelo odmeva, tudi če se kdaj v praznem stanovanju boste slušali, kako zvok doni, a ne, ker ni česar, kar bi ta zvok zadušilo. In to si morate predstavljati, da cele tri verze na začetku avtor na glas reče, ne, življenje je naše, ki ta hitro teče, ali so same sanje, in ko neha to reči, sliši svoj odmev, a ne, in to je ta sanje, jek mi reče. Namreč besedica jek, če kdo od vas se ne pozna, jek je izraz za odmev, mal zastarel izraz. Poznate glagol odjekniti, a ne? To pomeni, da je neka eksplozija, nek zvok je odjeknil, ne vem, po jesenicah. To pomeni, da so ga slišali povsod, ker se odbija od vseh sten. A ne? Torej, jek je odmev. In to je, a ne, avtor zelo dobro, zelo spretno, zelo zverzirano oblikuje na način, da mu je narava odgovorila ta ali pa ta razvalina, a ne, ni točno logično, a mu zrak pove, a veter, ali razvalina, da mu je povedala nazaj, ja, vse je samo sanje, nič ni resnično. Tle v zadju je ena zelo strašna filozofija, zdaj za konc povedal, ki se je reče tako, če v gozdu neko drevo, veliko hrasta, ne, z ogromnim deblom pa vejami, pade na tla, pa ni nikogar, ki bi bil temu priča, ne bo noben vedel, a je to drevo točno takrat padlo na tla, a je že odnegdaj na tleh. Tukaj pa podobna stvar. Če vse, kar zgradimo, če vse, kar človek, ko umre, ne, in nekak zapisano se zbriše, izgine z tega sveta, a je pa sploh kdaj zares obstalo, če ni nikogar, ki bi se o tem spomnil. Ne. To je pa povezano s starimi civilizacijami. Ne. Veste, kakšni ogromni imperiji so bili na zemlji, pa od njih ni nič ostalo, ali pa je to nek kip ali pa neka stavba, ki si jo napačno razlagamo. Ne. Torej, ta ideja sedme pesmi, sedmega obraza je hujša v tem smislu, da se ne ukvarja z minljivostjo človeškega življenja, ampak z minljivostjo tega, kar človek pusti za sabo, pa misli, da bo večno ali pa skoraj da večno. Ne? Torej, ni minljiv samo človek,
To je upisano v petem obrazu tega cikla, v peti pesmici. In s tem se bolj kot ne vsi strinjamo, ne? Bolj kot ne bomo vsi nekako umrli. Tolažimo se pa s tem, da bodo mogoče kakšna dela, ki smo jih pustili za sabo, obstala. Sedmi obraz pa to spremeni, pa reče, ja, tudi to, kar zgradimo, je podvrženo uničenju. Ne? To je ta razvalina. Vse propade, vse zgine. Narava s tem bršljanom pa mahom preraste čez vse. Nič ni večno. Tudi to, kar mislimo, da je večno. Ne? No in zato je ta sedma kar težja, mal bolj radikalna misel. Torej, ne samo človek, tudi človeška dela so minljiva. Drugače pa pri Jenko imate tudi njegovo tilko v maturi, zdaj za četrti letnik je ni treba vedeti. Tukaj imate na temle sedmi strani malo bolj razloženo to, o čemer smo prej govorili, torej kaj je romantika pa kaj je realizem. Da je del pesništva še tak čisto romantičen, čeprav Prešerno ni bilo več med živimi, je pustil zelo velik pečat. Trudili so se pa vzpostavljati en tak realističen odnos do sveta. No in tle Jenku s tole naravo, s telimi idejami, kar lahko rečemo dobro uspelo. Pesnika sta pa tudi Aškerc pa Gregorčič, jo imate za maturo, ne, Aškerc imate za maturo Gregorčiča, ne, ampak nimate ga pa za četrti letnik. No tukaj imate še malo bolj jasno napisano, kaj so te oblike, tri, štiri vrstične kitice, torej taka štirivrstična kitica je krakovjak iz polske ljudske pesmi, ko smo povedali že prej. Ne? Tak, svoj način rime, čeprav ga čist zmeraj se ga Jenko ne drži, kot bi se ga mogel, ampak ljubo samo je to taka zgodba.